Prostor jezikovne meje je zelo močno opredelil moje literarno delo, tako vsebinsko, kot tudi formalno, jezikovno. To je bil zame konfliktni prostor, ki sem ga skozi svoje delo spreminjala počasi v prostor, ki me bogati. V pesniški zbirki Žalik pesmi sem se soočala z koroško slovensko regionalno literarno tradicijo. Te pesmi ne govorijo samo o odhajanju iz podeželja v mesto, temveč govorijo tudi o nekakšni odtujenosti, tudi o odhajanju iz jezikovnega prostora v drug jezikovni prostor. V pesniški zbirki Bajalice pa sem se iz dunajskega prostora obračala v slovenski prostor in iskala stik s slovenskim literarnim ustvarjanjem v Sloveniji in seveda naletela tudi na tujost in odtujenost, ki sem se jih hotela znebiti. Roman Angel pozabe, Engel des Vergessens sem napisala v zrelih letih, ko sem imela že poklicno pot za seboj v gledališču. Pisala sem ga v nemščini, ker sem hotela v nemški prostor pripovedovati o zgodovini in eksistenci koroških Slovencev. Opazila sem tudi, da me nemščina drži na distanco do te vendarle zelo travmatične zgodovinske izkušnje, o kateri govorim v romanu. Je pa res, da sem se trudila govoriti o zelo problematični situaciji na način, ki ne bi ponavljal vseh teh politikantskih fraz. Pripovedovala sem iz osebnih izkušenj, nisem hotela obsojati, temveč v bistvu odpirati svoj način dostopa do te tematike. Dolgo prehajanje, langa tranzit, pomeni prehajanje meja, starih razmejitev in omejitev, jezikovnih, političnih, torej sprejemanje tega fluidnega prostora. Slovenščina in nemščina imata nekakšen hierarhični odnos. Ampak v sebi te hierarhije ne občutim več in širim svoj eksistenčni prostor. Med delom mi je tudi včasih ne vedno uspelo uveljaviti nekakšen posrečen dialog med obema jezikoma. Tudi če pišem v nemščini, je podtalno slovenščina vedno prisotna. Oba jezika v meni obujata zavest, da je jezik nekaj zelo filigranega, da ima vsak jezik svoje esence in kot pisateljica se ukvarjam s temi esencami jezika, z možnostmi jezika nasploh. Torej jezik kot takšen ni samo umevnost, temveč je ena posebna spretnost, s katero moramo ravnati res zelo previdno.